prihvala čestitke. Pričakoval sem težko tekmo, vendar tako slabega začetka sicer nisem pričakoval, vendar pa so se naše igralke spustile, so pokazale pač igro, ki pokažu na treningu. Definitivno se je poznala prisotnost Katja Klanček, ki je bila naša danes pač glavna igralka. Žal pač nas te klasim, pač ti na to se odločali, da boste igrali, ali vrnemo s to igralko, s to ekipo, ki jo imam, poskušali zleči maksimum, pa da bi se ustili med prvih šest in igrali potem play-off za nastop prvaka. Kakšne ambicije pa imate s to ekipo, kaj je potrebno še postoriti? Ekipa je taka, ko je drugih igralk, ni to so vse domače igralke in tudi z domačimi igralkami bomo igrali in bomo videli, kakšen rezultat bo pač na koncu. Nismo z rezultatom, nismo obremenjeni, ampak cilj je, da igralka pokaže dobre igre, se borijo in potem bo tudi uprava tudi zadovoljna. Tako da jaz, isto jaz.